Radenko Mijatović, žreb za UEFA Ligo narodov 2022-2023 je Sloveniji dodelil torej tri nasprotnike, Švedska, Norveška in Srbija. Kakšen je vaš komentar žreba? Moram reči, da smo dobili izjemno težko, pa vendar atraktivno skupino, v kateri se bo dalo zelo dobro tekmovati. Mislim, da bodo igralci motivirani proti nasprotnikom in igre po sistemu toplo-hladno ta skupina ne dovoljuje. Nadejam se dobrih tekem in tudi solidnega rezultata. Bi si pred žrebom želeli morda kakšen drugačen žreb? Pa v bistvu nisem si želel dveh skandinavcev v skupini, glede na to, da je slovenska reprezentanca proti skandinavskim in vedno težko igrala, pa vendar moram reči, da gre za zelo atraktivne nasprotnike, ki bi po kvaliteti sodili tudi v skupino A, tako da boš vsekakor reprezentance te kakovosti kot potovanja nekam na vzhod in deleč, tako da mislim, da bodo tudi igralci motivirani in da bo to dobra tekmovalna skupina, v katerih praktično vsak lahko zmaga. Selektor Matjaž Kek, žreb Lige narodov za sezono 2022-2023 je za nami. Dobili smo Švedsko, Norveško in Srbijo. Kakšen je komentar žreba? Ja, nekaj dosti za komentirati. Ne. Komaj zdaj bo mogoče kdo videl, kaj je pomenilo to, da smo dobili da smo zmagali cel skupino. Ne. To so nasprotniki, pravzaprav mini evropsko prvenstvo skoraj. Meni je skupina super. Jaz bolj idealno skoraj ne bi si mogel tudi želeti. Nasprotniki, ki imajo težo, prave reprezentance, sigurno prave tekme za Slovenijo. Rekli ste skoraj skupina, ki si jo ne bi mogli boljše želeti, ampak ste si morda želeli še kakšnega drugega nasprotnika? Ne, mi smo sicer tukaj skupaj gledali zdaj s predsednikom in vsemi nekaterimi člani strokovnega štaba. Eden je zadel vse, ne bom povedal kdo. Ti smo najmanj veze z nogometom, ampak se pravim, to so res top ekipe, top reprezentance v terminu, ki bo zopet nekaj novega, štiri tekme v junijskem terminu, nekaj neverjetnega, ampak kakorkoli, jaz mislim, da je to pa tako velik izziv, da je vse pravim, zame evropsko prvenstvo v malem in jaz upam, da bo Slovenija konkurenčna, da bo Slovenija dobro, kvalitetna, predvsem pa siguren sem, da bomo gledali dobre tekme.